Mladi kočevski košarkarji tudi leta zvestno trenirajo in dosegajo odlične rezultate. Pri košarkarskem klubu Kočevje so zanimanje mladih za košarko in z njihovo zavzetostjo za igro izjemno zadovoljni. Trener in kapetan ekipe do 14. leta sta za nas ocenila dosedanje dosežke. Letos imamo kar nekaj ekip, imamo v 16, v 14, v 12, te vse igrajo v ligi. Imamo pa tudi tamale, prvi do tretji razred, ko to trenirajo že, sem pač nismo imeli še tekem, bo to oni malo začeli. V 14, na primer, ekipa je še neporažena v ligi, smo zmagali vse tekme do zdaj. Tudi v pokalu smo prišli med 16 najboljših v Sloveniji. V 16 so pač igrajo v 14 plus par malo starejših, to je, tam so v bistvu najmlajši med temi ekipami. So borijo, tudi že nekaj tekem dobili takih, ko so bile težke, ful, ne? Ampak le, je super, se borijo, fanti trenirajo, oni imajo celo petkrat na teden treninga, ne? Tete mlajše imajo malo manj. Čeprav zdaj so tudi za to malo, te U12, da ko so začeli tekmovati, to oni bolj mezi zdaj štirkrat na teden. So pridni, prihajajo, nagajivi, zmeri je zabavno. Več pa naj res so pridni. Hočejo na treninge, že ko so poškodovani, pridejo gledati. Danes so štiri tukaj, ko ne morejo igrati, pa so pa še gledati. Zdaj moram reči, da so kar zagriženi, radi imajo to, zabavajo se, včasih malo preveč, ampak lej, to je itak mladost, tako da je prav, mora biti malo igrivosti. Ne. V ekipi mi je ful všeč, rad treniram, rad hodim na treninge. Tudi v ekipi vem, da je tako, ker uživamo zato, pač ustrajamo pri temu, da igramo košarko. Kaj ti recimo pomeni, da si kapetan ekipe? Je to kakšna posebna odgovornost? Da pred tekmo zagrejem ekipo, jo pripravim na tekmo. Pa sicer si ponosen, da si kapetan? Ja, sem. Da mi je trener zaupal to odgovornost. Kaj pa na dolgi rok se vidiš v košarki, si recimo želiš narediti košarkarsko kariero? Ja, to si želim. Zdaj ne vem, koliko bo, ampak ja, jaz si želim, da bi uspel, pa ker to me res veseli.